jake i urdu jabuke. Nije še na obzorju. Kaj si rekel, da je danes za večerjo? Čevap. Čevap iz... kaj ima? Čevap iz njoki iz lomanja. Iz njoki iz ravioli pa spašo. Ja, povej, ne, če je v redu. Moški del posadke uživa? Hvala, spaja, no. Absolutno, uživam sam. Nisem pa za ovekovečas. Veran nam ne spusti, jadra skrajšati nas maja. Ja. Če bo jačal, bomo skrajšali.